Ti islamisti so obsedeni z majhnimi deklicami in ni naključje, da so izbrali prav to lokacijo, da bi dokazali svojo prevlado po celotnem New Yorku. Ti videoposnetki postajajo viralni, ker nam dokazujejo, da je prihod mame Mamdani v New York bil šele začetek tega, kar načrtujejo za Združene države. In ta zgodba je preplavila internet, ker je sramotna, kot boste kmalu videli. Torej, to je judovska šola za dekleta v New Yorku. In kar boste tukaj videli, je skupina muslimanskih moških, ki so se odločili, da bodo svoje molitvene preproge postavili ob zunanjo stran te stavbe za svojo javno molitev. Naj bom zelo jasna. Tam je judovska dekliška šola, kar je že samo po sebi napaka. In zunaj nje je skupina teh islamistov, ki so se odločili, da je prav to kraj, kjer morajo moliti. Judovska dekliška šola. Cela skupina velikih, močnih islamističnih moških, ki na glas molijo zunaj. Morate razumeti, kaj to v resnici pomeni. In to je v Brooklynu, New York. Spet, vhod v šolo je prav tam. In prav ob zunanji strani te šole spet vidite skupino muslimanskih moških, ki tam stojijo s svojimi molitvenimi preprogami. Zdaj, tukaj je nekaj težav s tem. Prva težava je pravna, saj je oviranje pločnika v New Yorku prepovedano po zakonu. Ne smete ovirati javnih pločnikov, ne glede na verski namen, pa naj ste jud, musliman ali kristjan. Tega preprosto ne smete početi. Zdaj, v kolikšni meri se ta zakon dejansko izvaja, je stvar razprave. Običajno se zaradi prvega amandmaja temu izogibajo. Nočejo, da bi jih kdo tožil zaradi kakšne kršitve. Toda ta posnetek jasno prikazuje vrsto odraslih moških na molilnih preprogah, ki so postavljeni vzdolž pločnika neposredno pred šolo. Zdaj ne vem, če bo to povedal, ampak naj bom zelo jasna. Res zelo jasna, glede nečesa. To je strategija. Ni naključje, da so se ti ljudje pojavili na ulici ob šoli. To je strategija. Uveljavi svojo prevlado. Poskusi kršiti majhne zakone, za katere veš, da bodo povzročili prevelik vsedržavni vik in krik, da bi se ljudje lahko uprli, in samo nadaljuj korak za korakom. Oviranja pločnika se ne splača reševati, ker bodo ljudje začeli govoriti, da je to morda kakšen verski obred ali kakšen protest. In to je težava s prvim amandmajem. Torej, raje ne naredimo ničesar. In te majhne stvari, te drobne malenkosti in potem kršenje kakšnega majhnega zakona se preprosto ne splača ukvarjati s tem. To počnejo znova in znova in znova in znova in znova in znova. Dobrodošli, jaz sem Mira K., vaša gostiteljica. Upiramo se, ker nam je dovolj. In če imate tudi vi dovolj teh psihotičnih stvari, ki jih vidimo, potem dobrodošli, ker ste našli svoje ljudi. Zato se naročite na kanal, všečkajte ta video, če si to želite, in kar je najpomembneje, povejte ljudem, ker ustvarjamo svojo evolucijo. No, poglejmo, kaj se še dogaja. Ojoj, ta video me res razjezi. Zasedajo pločnik in silijo pešce, da hodijo okoli ali celo po cesti. Spet, to nima nobene zveze z judovsko šolo. To ni prav. Prav. Ti ljudje, če boste to počeli, pojdite iz javnega prostora, pojdite v svojo mošejo. In isto bi rekel za katerokoli drugo skupino ljudi. Svobodno lahko prakticirate svojo vero na kakršenkoli način želite, dokler ne ovirate ulice. Predstavljam si, če bi imeli šolo, dekliško islamsko šolo v New Yorku, in bi skupina kristjanov, velikih moških, prišla ven in molila. Prav? Da bi prišli s svojimi križi in izvedli celoten obred, kaj bi se zgodilo v medijih? Popolna panika, to vam lahko povem, to vam lahko zagotovo povem. V redu, poslušajmo še več. Umikni se s poti. Mimogrede, fantje, to je moderate case. Če ga še ne poznate, ga spremljajte, ker res odlično razlaga stvari. Pravila mesta New York določajo, da je molitev na javnih mestih zakonita in da mora biti tako, dokler ne ovira ulic ali pločnikov. Če pa ovira običajno uporabo za pešce, potem krši mestni kodeks. Vsi ti organizirani ali skupinski verski dogodki na pločnikih ali ulicah, ki lahko ovirajo pretok pešcev, običajno zahtevajo dovoljenje mesta, tukaj pa ni omenjeno ali vidno nobeno dovoljenje. Zdi se, da gre le za spontano množico iz bližnje mošeje, kar me pripelje do moje druge točke. Ta judovska dekliška šola je tik pred mošejo Al-Madina, ki se imenuje tudi Islamski center Brooklyna. Preveril sem, kako daleč je mošeja od te šole. Je dobesedno eno ulico stran. Torej izjemno kratka razdalja, morda 90 do 150 metrov oziroma 1 do 2 minuti hoje. Kar me pripelje do naslednje točke. Zakaj ste zunaj na javnem mestu, še posebej tik ob judovski dekliški šoli?
Kar je točno to tisto, kar poskušajo narediti, da bi uveljavili svojo prevlado povsod, kjer lahko, da bi pridobili publiciteto in da bi dali jasno vedeti, da je Mamdanijevo mesto bilo šele začetek, njihov župan, ki je prišel, je bil šele začetek. Imate mošejo 90 metrov stran od vas. Zakaj? Nimam težav z javno molitvijo. Ampak ko to počnete z namenom, ki se zdi kot zastraševanje, ali pa je nepotrebno, če imate mošejo 90 metrov stran od vas, to ni potrebno. To je 100% namerno. To je bila odločitev teh moških. In ne bom ignoriral dejstva, da so se v New Yorku skrbi zaradi antisemitizma od leta 2023 močno povečale. Ogromno judovskih šol in ustanov. Pogosto so tarča napadov in pogosto se počutijo ranljive. Zato pa obstaja razlog. Ti ljudje, da, so napadeni. Molijo na pločniku, eno ulico stran od mošeje, namesto znotraj nje ali na manj občutljivem mestu. To lahko spodbuja občutek zastraševanja ali prevlade, ne glede na to, ali je bil to namen ali ne. Vendar glede na ta posnetek in vse dokaze, ki jih imamo, se zdi, da je to bil namen. Mislim, ja, to je bil popolnoma namen, brez dvoma. Naj bo vsem jasno glede tega. On je prijazen, ker je zmeren in ker je dober v tem, kar počne. Ampak tukaj ni ničesar, o čemer bi razpravljali. Še enkrat, spomnim vas, to je del taktike. To je izjava svetnice in nevernikov. To je judovska dekliška šola v mojem okrožju. Sem za molitev in svobodo govora. Ampak zakaj mora skupina odraslih moških to početi tik pred šolo, polno malih judovskih deklic? Ali ni to namen mošej? Je to namerno? Župan Mamdani, župan New Yorka. Imate kakšne modre besede o tem, zakaj se nenadoma počutijo prisiljene to početi? In povem vam, imam veliko modrih besed o tem. Ker je to, še enkrat, načrt za islamsko prevlado v New Yorku, počasi, povsod, kjer lahko. Župan je bil šele začetek. To ni velika novica, to ni neka desničarska zarota. Lahko se sprehodim po ulici Fulton v Brooklynu, New York, in slišim muslimanski klic k molitvi, ki odmeva na najmanj 3 do 5 krajih. Ljudje, ki imajo v lasti te lokacije, imajo zvočnike na trgovinah in ta klic k molitvi predvajajo 5-krat na dan. Tako da, ko ste v določenih delih New Yorka, še posebej v Brooklynu, ki je največja četrt New Yorka, je tako. In to je v bistvu kraj, kamor v New Yorku zmečejo ves tretji svet. In oni grejo v Brooklyn in se razširijo, tako da lahko greš praktično kamorkoli v Brooklynu. In to lahko slišiš večkrat na dan prek zvočnikov. Torej, to je zelo resnična stvar. In ko nekdo omeni islamizacijo Amerike ali islamizacijo New Yorka ali kaj podobnega, in veliko ljudi želi reči, da so to desničarski teoretiki zarote ali pa da je to samo stvar Fox News. Tukaj sem, da vam povem, da sem to videl s svojimi lastnimi očmi in slišal s svojimi lastnimi ušesi. To je zelo, zelo resnično in to je preprosto to, kar New York zdaj je in znova postaja. Ne bo se vrnilo nazaj. Ne, ni, ker to je tisto, kar počnejo. Prevzamejo mesto in se ne umaknejo, kaj ne? Mislim, poslušaj to. Gledam televizijo in zdaj poslušam to sranje vsako popoldne. Država New York je postala islamska država. Lej, kakšen je namen tega sranja? Zjutraj, poldne, popoldne. To je noro, mislim, poglej tole, to je ogromen pano v arabščini, prav? Poglejmo, kaj piše. Vaše zdravje je najboljše in vaša pravica je zaščitena. Vaše mesto vam je na voljo. Ne skrbite, vsiljivci. Poskrbeli bomo za vas. Ostali pa lahko plačate račun. Poglejmo. Smo tukaj na avtocesti Long Island Expressway, peljamo se v Midtown tunel. In to, kar ste pravkar videli, je NYC Health, NYC Cares, nekaj v tej smeri. Znak popolnoma v arabščini, plačan z vašimi davkoplačevalskimi dolarji. Edina stvar, ki sem jo videl, da je ta župan naredil, je gostil večerje ob 8 v Gracie Mansion in postavljal znake v jeziku, ki ga večina New Yorkčanov ne govori. In to je bil načrt od začetka. Postaviti župana. Preveriti, kako daleč lahko grejo, da bi liberalni idioti nasedli temu. In potem počasi, v vsako smer, samo nekako vsiljevati svojo prevlado, kolikor je mogoče. Morate se upreti. Vsi se morajo upreti. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.